Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat All-Track z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2021 in ima 117.092 km. Vozilo ima zadnji spušni lonec brez poškodb in v odličnem stanju. Zadnje levo ter desno vzmetenje in komponente vzmetenja so brez poškodb. Rezervoar goriva je prav tako brez poškodb. Obe zaščiti podvozja so tudi brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja tudi brez poškodb. Enako stanje na desni strani, vse komponente vzmetenja so v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila tudi brez poškodb. Prednje levo platišče brez poškodb. Pneumatike so letnik 2020 in imajo 2,92 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb. Zadnje levo platišče tudi brez poškodb s pneumatikami letnik 2020, katere imajo 4,95 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb. Zadnje desno platišče brez poškodb s pneumatikami letnik 2020 in 4,54 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb ter prednje desno platišče prav tako brez poškodb s pneumatikami letnik 2020, katere imajo 2,97 mm profila.